Vsak konec tedna ob dopoldnevih pleši, skači in se zabavaj s svojimi ljubljenčki na Minimaxu. Ob sobotah se pridruži Frančku, Chuggingtonovim lokomotivam, Gasilcu Samu, Lokomotivčku Tomažu in navihanim woodlisom. V nedeljo pa se podaj z Barbie v čudovito kraljestvo princesk, vil in drugih pravličnih junakov. Pravlično veselje aprila ob sobotah in nedeljah od 8 ure zjutraj na Minimaxu.